No, takole je pa to pred vrh. Ampak je bilo že tudi malo več. Samo, kolikor je rekel Stalin, we shall never surrender! A so to rekli Iron Maiden in on plat Live After Death. No, tako so ga takrat citirali, ker še to ni bilo kraja avtorskih pravic. Evo snega, še moja špurca, kar dolga. Zdaj pa imam, zdaj pa imam še malo peš. A se bo, take sile pa spet ni. Zdaj jahaj svoj bicikl, pa prehiti Kawasaki, a ne Isidor. Ti meni govoril, da ti jaz licence kradem z epicentra. Plicam, se pa pomeniva, da bom tako malo žal. Aj ga, še pa na moj materina, žabar. Ah, ne se. Ej, hec, ej, šala. Šala. Tako, vidimo, ko je tole na glavo. Takole. Ja, žal se upravičujem za posnetek na glavo. Dan šel še jaz na glavo, hmal. Sem hotel posneti sledi svoje. Zdaj, če jih je zmanjkal, no, pa bo še. Kaj se bo vsi pobegnil, pa tako pravi, da so kurajžen. No, da. To pa je zdaj, ta prava zima. Takole zamelimo. Če je takole do vrha. Mest na vrh, sam obrnu. Tam šu nazaj. Daj ga. Na senci je vroče rata. Pa se pa še od sneha odbija. In kader. A tih kadrov, tih kadrov se znajo delati. Še Janšo kadruvani ne zna narest taga kadra. To je tak kader, da ga tudi s kadrovsko čistko da možeš spucat, sklinat. Evo, ni tako amfoh. Bom kar nehal. Mi zmanjkali dej do naslednjih 5 minut. Nas vidi.